V bistvu PandaChat je platforma, ki omogoča podjetjem, da avtomatizirajo in optimizirajo njihovo podporo strankam, torej preko vseh komunikacijskih kanalov, torej klici, e-maili in spletni pogovori. Možnost integracije z raznimi podatkovnimi bazami, z API endpointi, torej lahko dostopamo do živih podatkov, krati pa tudi omogočamo integracijo z različnimi ponudniki jezikovnih modelov, torej OpenAI, Azure OpenAI, WatsonX in se zelo prilagodimo stranki na ta način. V bistvu lahko bi nadgradili še s tem, da bi omogočali boljšo podporo za jezikovne modele, kar se tiče klicov. Na tem tudi trenutno aktivno delamo, razvijamo svoje modele za text-to-speech oziroma za razpoznavo govora. Zato, ker v bistvu razvijamo neko inovativno rešitev, nekaj nam v bistvu ni tukaj cilj denar, hočemo razviti neko rešitev, ki bo dostopna splošni javnosti, bo optimizirala boljšo komunikacijo s strankami, torej, če bomo tudi mi nekako uporabljali, torej bomo neko podjetje klicali za neko podporo, bomo imeli veliko boljšo uporabniško izkušnjo, s tem bomo naredili tudi veliko večji impact s to rešitev. Naš ključni cilj je v bistvu, da se PandaChat uporablja v vseh podjetjih, da v bistvu prevzamem celotno podporo strankam, da bo podpora strankam avtomatizirana, da bodo vsi uporabniki nekako imeli najboljšo izkušnjo, da bodo dobili odgovore lahko 24 ur na dan oziroma 7 dni v tednu.